Predstavil vam bom vozilo Volkswagen T-Cross, letnik izdelave 2021, 40 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez praski in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.